Živjo, Eva. O, Živjo. Jaz sem Davor. Danes so tukaj s posebnim namenom. Namreč izzval sem te na izziv. Predlagam, da kar pogledaš, kaj to je. Prvi izziv je priprava vrta na novo sezono. Oje, Eva, jaz nemam pojma, veš, vrtnarjenje. Nič hudega. Zato nam bodo pomagali kar Merkurjevi svetovalci. Predlagam, da jih kar obiščeva. Dobro, prvo gremo kar. Eva, dobrodošla na Dolenjskem. Ja, današnji vrtni izziv je vrtna pot. Rabiva filc, rabiva pesek različne granulacije, obrobe in pohodno pot iz recikliranega materiala. Naslednja faza, ravnanje terena za potko. Zato bo uporabila kar desko, ki sem jo odrezal kar doma. Eva, položila sva filc, naredila obrobe. Za bili cveka. Odlična si bila, tako da ti čestitam, od zdaj naprej ti delaš obrobe. V naslednji fazi položiva pohodne poti, potem prije pa ti lepši dekorativni del, v katerem boš ti glavna mojstrica, v planiranju drobnega in debelejšega peska in potem se greva samo še sprehajati po poti. Tako, potka je narejena, mislim, da nam je super uspelo. Se strinjam. Ne, skupaj smo naredila odlično pot. Najboljšo. Najboljšo. Ampak, da bo potka še lepša, bo zdaj posadila nekaj zelišč. Tukaj je rožmarin, ti imaš timijan, potem imava origano. Predlagam, da kar začneva. Tako, prvi izziv je za nama. Točno tako. Sem ga dobro opravila, ne? Ma, odlična sta, perfektna. Čakajo nas še dva izziva, tako da bomo še z vami. Sledite nam, ne? In zdaj vse je... urejeno. Točno tako. Merkur, vse urejeno.